Od druge ure naprej smo imeli 4 predstave. Ljudje so nas lepo počakali, čeprav smo malo že zamudili. In potem je bila ura verjetno že pozna, ko ste končali? Ura je bila že 11 in smo se vrnili po 12-urnem delovniku v objem domače hiše. Veseli. Zagotovo veseli, če vemo, kdo vas je doma čakal. In domači hiši bodo v čas zapeli Fantje z Praprotna. Tam, kjer se čuje pesem, slavičko lepa mila, tam poleg tega gaja stoji domača hiša. Res revna je in stara, morda že prej stoli, al meni je pa dražja kot celi, celi svet. O Bog, ki stoji nizki, slamo je pokrita, v sadovnjaku gosten je skoraj cela skrita. Al mojem srcu vedno tak jasno se beli, če tudi je ubogna, od nje mi lepše ni. In tu je dobra mati, kmečka me rodila, in nauke mi zlate v srce je vsadila. V hišici te tekel mira je mladih let, zato mi je pa dražja kot celi, celi svet. V hišici si te tekel mira je mladih let, zato mi je pa dražja.